Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Študenti so letos stopili v eno najdražjih študentskih let v zgodovini samostojne Slovenije. K že tako obupno zaostrenim pogojem na nepremičninskem trgu se je pridružila še draginja energentov in živil. Višje so cene najemnin, stroškov in hrane, torej osnove študentskega življenja. Pri vsem tem jim je hrbat obrnila tudi vlada Roberta Goloba, ki bi lahko pomagala z draginskimi dodatki kot nekatere sosednje države, a je nanje enostavno pozabila. Volilne izbire imajo svoje posledice. Slovenija bi lahko bila ena izmed držav, ki skrbi za vse svoje državljane. Pravzaprav je že bila. Vlada Janeza Janše je sprejela enkratne in sistemske ukrepe, s katerimi je naslavljala vprašanje revščine mladih in študentov. Vsem študentom, ki so oddali vlogo, je izplačala enkraten solidarnostni dodatek v višini 150 evrov. Prav tako je dvignila najnižjo urno postavko za študentsko delo na 6,17 evra, sprejela davčno olajšavo za zaposlene mlade pod 29 let, sprejela vračilo prispevkov za zaposlitev mladih pod 26 let, študentkam materam omogočila dodatno študijsko leto, subvencionirano bivanje pa je omogočila tudi partnerju starša. Zaradi političnih odločitev bo lahko zdaj trpela še varnost na cestah, saj bi namreč 15. oktobra ukinili še ljubljansko enoto avtocestne policije. Generalna policijska uprava je že v začetku avgusta začasno ukinila enote avtocestne policije v Postojni, Celju in Mariboru, že takrat pa se je nakazovalo, da bodo temu vzorcu sledili tudi pri ljubljanski enoti. Odlični rezultati avtocestne policije jih skrbijo. Očitno z ukinjanjem delajo usluge kriminalnim družbam in tistim, ki znotraj policije že leta ne počno nič, je komentiral nekdani notranji minister Aleš Hojs. Nekdani minister je že pred časom ocenil, da je avtocestna policija s svojimi rezultati v preteklem letu dokazala, da je bila njena ustanovitev pravilna poteza, vsi podatki kažejo na to, da je bila izjemno učinkovita, pa tudi Dars je bil zadovoljen z njenim doprinosom na slovenskih avtocestah. Zato so se tudi odločili za sofinanciranje določene opreme in s tem hkrati tudi za povečanje varnosti uporabnikov slovenskih avtocest. Z delom ljubljanske enote pri Darsu so bili zadovoljni, saj so na ljubljanskem avtocestnem obroču zabeležili tretjino manj prometnih nesreč v primerjavi z letom 2019. Projekt Srce dih je za razvojni center Novo mesto največji projekt, pri katerem so do sedaj sodelovali oziroma bili vodilni partner. Cilj delovanja Evropskega digitalnega inovacijskega stičišča je aktivno pospeševanje digitalne preobrazbe malih in srednje velikih podjetij in javne uprave za dvig konkurenčnosti in odpornosti gospodarstva. Konzorci Srce dih je projekt, ki ga vodi razvojni center Novo mesto. Z obsežnim partnerstvom jim je uspelo s projektom Srce dih v geografskem smislu pokriti tako vzhodno kot tudi zahodno slovensko kohezijsko regijo. Projekt Srce dih je za razvojni center Novo mesto največji projekt, v katerem smo do sedaj sodelovali, oziroma bi vodili partner. Pomen Srce dih izhaja iz angleških besed in pomeni pametna, odporna in trajnostna skupnost Evropsko digitalno inovacijsko stičišče in je osrednja nacionalna točka za zagotavljanje, povezovanje in podporo poslovnih in tehnoloških znanj, tehnologij, eksperimentalnih in pilotnih okolij. Moram reči, da se je oblikovala zelo hitra ena izjemna ekipa, ki je pripravila to prijavo. Takrat mislim, da je bilo novembra 2020. In bila na tem prvem pozivu na slovenskem nivoju uspešna, se pravi ne bolje ocenjena prijava, bolje kot mariborska in ljubljanska. Projekt zasleduje dva cilja. Prvi zajema podporo državni upravi in lokalni samoupravi v smislu digitalizacije storitev, ki jih občanom in državljanom nudijo zgoraj naštete organizacije in z njimi povezani sistemi. Kot sam naslov projekta oziroma akronim pove, cilj delovanja Evropskega digitalnega inovacijskega stičišča je aktivno pospeševanje digitalne preobrazbe malih in srednje velikih podjetij in javne uprave za dvig konkurenčnosti in odpornosti gospodarstva ter pospešitev trajnostnega razvoja v regiji, kjer deluje Evropsko digitalno inovacijsko stičišče. Drugi cilj pa je podpora podjetjem, zlasti malim in srednjim podjetjem, ki se ukvarjajo s proizvodnjo in delujejo bodi si sama, bodi si kot del industrijskih verig vrednosti. V okviru tega je predvsem spodbujanje, uvajanja in posodabljanja proizvodnih informacijskih sistemov, avtomatizacije, robotizacije in
in umetne inteligence v vse temeljne procese spodbujanja, ustvarjanja digitalnih dvojčkov, izdelkov in procesov ter digitalizacije ostalih poslovnih procesov. Znotraj inštituta imamo center za digitalno preobrazbo, ki bo sporedno rastel z tem edihom, se krepil ob tem edihu, dajal tudi nazaj, ustvarjal lastno raziskovalno infrastrukturo, jo omogočal edihu in koristil tudi znanje in infrastrukturo ediha in računamo, da se bo nekako to znanje, te izkušnje, te reference, ki se bodo ustvarjale skozi edih, da se bodo institucionalizirale skozi Rudolfovo. Slabe 3 milijone evrov težak projekt se bo začel izvajati v letošnjem letu. Severna Koreja je davi po lokalnem času izstrelila balistično raketo, ki je preletela ozemlje Japonske in nato padla v Tihi ocean okoli 3000 km od japonske obale. To je bilo prvič po letu 2017, da je severnokorejska raketa preletela japonsko ozemlje. Japonske oblasti so za severni del države izdale opozorilo, ljudi so pozvali naj gredo v zaklonišča, železniški promet na otoku Hokkaido pa je bil za nekaj časa prekinjen. Japonski premier Fumio Kishida je nemudoma ostro obsodil dejanje Severne Koreje, japonska vlada pa je sklicala zasedanje sveta za nacionalno varnost. Samo prejšnji teden je Severna Koreja izstrelila 4 balistične rakete. Strokovnjaki pri tem opozarjajo, da se Pjongjang s številnimi raketnimi poskusi odziva na nedavne pomorske vojaške vaje južnokorejskih in ameriških sil. V zasedeni ukrajinski regiji Donetsk in Lugansk so po navedbah ruskih oblasti že prispeli prvi mobilizirani ruski vojaki, ki naj bi po usposabljanju varovali oskrbovalne poti v zaledju fronte. Ruske oblasti so v ponedeljek sicer suspendirale častnika v regiji Habarovsk, kjer je bilo upoklicanih več tisoč ljudi, ki niso izpolnjevali pogojev. Ukrajinske sile so prebile rusko obrambno linijo na jugu države in dosegle največji preboj na jugu države od začetka vojne, medtem pa nadaljujejo s protiofenzivo na vzhodu, utrjujejo položaje na ponovno zavzetih ozemljih in prodirajo v regijo Lugansk, ki je večinoma še vedno pod nadzorom ruskih sil. Po praznovanju ob priključitvi 4 ukrajinskih regij prejšnji teden se je tako zaradi neuspehov na fronti razpoloženje v Rusiji nekoliko spremenilo. Med drugim je bil zaradi debakla v Limanu po poročanju ruskih medijev odpuščen poveljnik ruskega zahodnega vojaškega okrožja general Aleksandr Žuravljov. Popoldne bo delno jasno, več oblačnosti bo ponekod v zahodni Sloveniji. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 22 stopinj Celzija. Danes bo v osrednji in vzhodni Sloveniji po večini sončno, na zahodu bo spremenljivo do pretežno oblačno z občasnimi krajevnimi padavinami, ki jih bo največ v Posočju. Pihal bo jugozahodnik ob morju juga. Najvišje dnevne temperature bodo na severozahodu okoli 18, drugod pa od 20 do 26 stopinj Celzija. Jutri bo na vzhodu deloma jasno in do večera še večinoma suho. Drugod bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem na zahodu bo občasno deževalo. Padavine se bodo občasno razširile nad osrednjo Slovenijo. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16 ob morju okoli 19, najvišje dnevne od 19 do 25 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost.